Manda, ja, pa moja niso zategnjeni. Ja. Ja. Ja, absolutno, sej, za vse je še čas, ne? Pač nekaj moš posneti. Kaj je to profesionalno? Mislim, da ja. Ja? Ja, ja. Po moje, da ja. Jaz mislim, da lahko, to je moje mnenje, to ne vem. Ja, absolutno. Ja. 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 Ja sem za to, da ja, absolutno. Le bodi član. Če izkažeš svoje sodelovanje na več kot treh audiovizualnih delih, če so bila broadcastana, distribuirana na območju Republike Slovenije in če se upravni odbor tako odloči soglasno, lahko postaneš članica ali član, tudi če nimaš končane akademije.